Iskanje možnosti za zaposlitev daje možnost v tem našem jugovzhodnem delu Slovenije tudi, da obiščemo šesto stopnjo izobraževanja, pa tudi že sedmo za potrebe kmetijskega delovanja v nekem določenem prostoru. In predvsem to višešolsko izobraževanje daje možnosti, da nadgradimo tisto naše kmečko znanje, ki ga potrebujemo za pridelavo na samem polju, še z drugimi znanji, kot bi temu lahko rekel. Gre pretežno za to, da nadgradimo vse v organizacijskem, ekonomskem in pravnem smislu in da na nek način sebi damo možnost, da se s kmetijstvom ukvarjamo tudi v podjetniškem smislu. In predvsem to je tisto, zaradi česar je potrebno oditi na to višjo šolo in poslušali bomo, kaj vse so nam povedali, glede na to, da je teh znanj zelo, zelo veliko. Za potrebe kmetijskega izobraževanja na kmetijski šoli v smislu višješolskega izobraževanja poteka več programov. Poslušajmo. V Višji strokovni šoli Grm Novo mesto izobražujemo za 3 strokovne višješolske programe. To so upravljanje podeželja in krajine, gostinstvo in turizem in pa študijski program naravovarstvo. Torej, v splošnem velja, da so vsi višješolski študijski programi del terciarnega izobraževanja, torej kratka bolonska stopnja, pri kateri izobražujemo v bistvu za nadgradnjo strokovnih znanj, ki so jih študenti pridobili v okviru srednješolskih poklicnih izobraževanj. Zdaj, če se osredotočim na prvi študijski program, ki je tudi naš najstarejši, gre za upravljanje podeželja in krajine. V tem študijskem programu so vsebine osredotočene predvsem na spoznavanje in osvajanje strokovnih znanj z področja kmetijstva in pa dejavnosti diverzificiranih iz kmetijstva. Kar se tiče študijskega programa gostinstvo in turizem, v bistvu izobražujemo za obe področji, kot je naslovljeno tudi v samem imenu programa. En izhod je v bistvu strokovno izpopolnjevanje študenta v smeri gostinstva in drugi izhod je turizem. V okviru študijskega programa naravovarstvo pa gre za izobraževanje, v okviru katerega študenta seznanjamo in usposabljamo za delo v naravnem okolju, pri čemer temeljimo na spoznavanju naravnih ravnovesij, torej biotske raznovrstnosti kot zelo pomembne naravovarstvene usmeritve in pa ostalih aktivnosti, ki se iz tega izpeljejo, kot so naravi prijazne komunalne rešitve, turizem v naravnih okoljih in podobno. V čem se razlikuje srednješolski program od višješolskega oziroma vprašanje, čem se nadgrajuje? Ja, tako. Prva stvar, ki jo nadgrajujemo v okviru višješolskega izobraževanja, vkolikor primerjamo z tehniškim izobraževanjem, je seveda poglabljanje strokovnih znanj na področjih, katere se študent tekom izobraževanja izbere. In druga zelo pomembna aktivnost, na kateri se študent razvija tekom študija, pa je krepitev organizacijskih znanj in pa seveda usposobljenost za vodstvene aktivnosti in vodenje, naj si bo domače kmetije, podjetja, dopolnilne dejavnosti ali česarkoli, kar pač študent potem tekom nadaljnega dela krepi. Če prav razumem, se višješolski program odvija v okviru kmetijske šole nekdanje in jasno, ponavadi so v teh programih tudi učenci kmetijske šole. V čem je tega znanja na višji šoli več? Torej, višješolski program ponuja, tako je tudi že sam po sebi zasnovan, da se študent, kot sem že prej omenila, na nek način strokovno okrepi na področjih, za katera se izobražuje in na drugi strani vodstveno oziroma organizacijsko okrepi. In prav to je osnova, da se študenti, ki so, če pogledamo recimo kot naš najstarejši študijski program upravljanje podeželje in krajine, v veliki meri dejansko so naši študenti oziroma diplomanti tisti, ki po zaključenem študiju prevzamejo domačo kmetijsko gospodarstvo ali domačo drugo dejavnost ali pa jo skupaj z drugimi člani družine recimo vodijo. In prav v okviru višješolskega študijskega programa vlagamo veliko naporov v to, da se študent usposobi prvič razumevati neke poslovne procese, v katere je potem nekako
potisnjen, ko iz nekega pasivnega člana družine postane aktiven vodja nekega poslovnega procesa, torej da spozna na nek način ekonomsko okolje, se v njem znajde, si zasnuje nek svoj poslovni načrt, običajno ga vzgajamo v tej smeri, in pa potem se dejansko tudi znajde oziroma preko povezav, ki jih tudi šola nudi, v neki tržni verigi. Naj si bo to kratka tržna veriga, katerim smo v zadnjih letih namenjali zelo veliko pozornosti, naj si bodo pa tudi to vse bolj organizirane tržne verige, ki pa se postavljajo in krepijo v zadnjih obdobjih. Študenta nekako skušamo usposobiti, da je sposoben sebe, svojo kmetijo, drugo obliko gospodarstva, kakorkoli že, peljati ekonomsko učinkovito skozi celotno leto. Zdaj, v okviru tega, recimo, če se osredotočimo na kmetijsko pridelavo ali pa rejo, je dejstvo, da imamo v okviru enega leta različna obdobja in v teh obdobjih mora diplomant v bistvu obvladati tako zasnovo neke vegetacije, uspešno tehnološko obvladovati recimo svoj posevek ali pa svojo rejo, zaključiti to proizvodnjo in jo nenazadnje spraviti tudi na trg. In vkolikor govorimo zdaj o uspešni tržni usmerjenosti posameznega pravnega subjekta, kmetije, kakorkoli, seveda pomeni, da je potrebno za to biti uspešen, prodoren in pa organizacijsko učinkovit na ekonomskem trgu, da je potrebno zelo podrobno in vsako leto na novo osvajati specifike tehnološke značilnosti, za katero se pač odloča, in pa seveda nenazadnje predelovalec ali pa nekdo, ki jo izvaja storitve, mora biti relativno dobro podkovan tudi v nekih temeljnih pravnih znanjih, da se uspešno sooča z vsemi situacijami, ki jih pač nekomu, ki se kot mikropodjetnik, samostojni podjetnik, kmet pojavlja na trgu, pač vseh situacijah, s katerimi se sooča. Torej, na našem študijskem programu dijake, običajno pridejo dijaki k nam študirati, nekako vodimo skozi izobraževalni proces, ki je pač ustrezno kombinacija teoretičnega in praktičnega izobraževanja, pri čemer je praktično izobraževanje zelo natančno organizirano in pa vodeno. Torej ga vodimo skozi izobraževalni proces na precej na modularni način. To pomeni, da sam študij predvideva neke splošne izobraževalne predmete in pa seveda velik del študijskega programa je izbirne narave. Zakaj? Cilj tega je, da se študent že tekom študija lahko izbira neke svoje specializacije v odnosu do morda domače situacije, v odnosu do njegovega zanimanja. Naj si bodo to usmeritve v posamezno panogo, kot je vrtnarstvo, vinarstvo, vinogradništvo, sadjarstvo ali pa živinoreja, kakršnokoli oblike. Naj si bodo to druge oblike, ki jih tudi ponujamo, recimo, če smo zdaj pri študijskem programu upravljanje podeželja in krajina, je zelo velik interes, vsako leto pač kar neka skupina študentov želi spoznavati konjerejo pod bližje, ker pač vidijo svojo poslovno priležnost morda v jahalnih šolah, v nekim športnih aktivnostih na tem področju. Potem se kar nekaj študentov osredotoča na upravljanje zelenih površin v okviru tega izven strogo kmetijskega sektorja in tako naprej. Skratka, naš namen je, da bi študenta tekom študijskega programa že nekako probali usmeriti za področje znotraj tistega širšega študijskega področja in mu preko teoretičnega in pa še seveda posebej preko praktičnega izobraževanja že skupaj z njim, torej bi že postavili neke podlage za morebiten razvoj novega delovnega mesta, morebitno dopolnjevanje že obstoječih aktivnosti in tako naprej. Ja, če prav razumem, je tega praktičnega usposabljanja za samo zaposlitev na kmetiji mnogo več kot pa tistih tehnoloških znanj, ki jih učenci dobijo v srednji šoli. Je tako? Ja, v okviru praktičnega izobraževanja se s pomočjo šolske infrastrukture, pa tudi v sodelovanju z številnimi podjetniškimi okolji, s katerimi imamo dobre stike, študent neposredno sooča z
delovnim procesom. Naj si bodo neposredno delovni proces v rastlinjaku, v pridelavi vrtnin, v hlevu, govejem, konjskem hlevu, naj si bo to vinarsko usposabljanje v vinski kleti, vinogradniško usposabljanje v samem vinogradu, sadjarstvo v sadovnjaku oziroma pri predelavi sadja. Potem so tu še številne druge možnosti, ki jih študenti s pridom izkoriščajo, kot je neposredna predelava mleka v mlekarni, kot je predelava žit in podobno. Posebno pozornost posvečate gostinstvu in turizmu, torej višješolski program izobraževanja tudi pri vas. Torej, študijski program gostinstva in turizem je kot drug najstarejši program na naši višji strokovni šoli, v okviru katerega želimo okrepiti to povezavo, ki je danes postala že tudi splošno prepoznavna, torej skrajšati verigo med pridelavo, torej lokalno pridelavo in pa gostom oziroma ponudbo na krožniku. Zdaj, panogi gostinstva in turizma sta ne glede na gospodarsko okolje, v katerem smo se gibali v zadnjih letih, nekako uspeli ostati na relativno dobri ekonomski ravni, seveda, vkolikor so se ti poslovni subjekti odločili za čim višjo kakovost ponudbe in pa seveda za uvajanje sodobnih trendov. In temu sledimo tudi v okviru našega izobraževanja. Torej, kot sem že navedla, eden od zelo pomembnih trendov, ki jih danes gostinstvo vnaša v svoje okolje, je torej ponudba lokalno pridelane hrane in pijač, v gostu, ki pa je seveda lahko v zelo tradicionalni obliki ponujena, lahko pa tudi v zelo sodobnih trendih. In v tem smislu torej mi razvijamo tako teoretično, predvsem pa praktično izobraževanje, ki ga potem nadgrajujemo z različnimi dogodki, kot so recimo tematski vinski večeri ali kaj podobnega. Kar se pa tiče samega turizma, pa smo tudi v izobraževanju za sam turizem se nekako usmerjamo v skladu z temi trendi, pri čemer nam je naše okolje in naša že temeljna filozofija izobraževanja na šolskem centru zelo naklonjena, kajti sodobni trendi gredo v razvoj manj intenzivnega, zelenega turizma in v tem smislu se torej mi v glavnem ukvarjamo za študenti, da oblikujemo turistične produkte, ki pač poleg tega že prej omenjenega gostinskega dela nadgrajujemo v zelene turistične produkte. V zadnjem času pa se lotevate tudi naravovarstva. Kot naš najmlajši, pa vendar že kar uveljavljen študijski program na višji strokovni šoli, pa je študijski program naravovarstvo. V tem študijskem programu študente usmerjamo v teoretičnem delu v spoznavanje naravnih zakonitosti, ekoloških procesov in pa biotske raznovrstnosti ter seveda vseh ostalih vsebin, ki se na to nadgrajujejo. V drugem delu, še posebej v praktičnem izobraževanju, pa iščemo poslovne priložnosti, ki bi jih lahko študenti izrabili za svoje bodoče samozaposlitve ali drugačne pač poslovne aktivnosti, v katerih bi kombinirali znanje s področja narave, torej naravnih procesov, varstva narave in pa ekonomskih priložnosti. In v okviru tega študijskega programa mi želimo študente usposobiti, da vse te danosti razumejo kot prednosti, ki jih bodo lahko izkoristili kot ekonomski potencial in jih tudi predstavili ostalemu prebivalstvu kot take. Zdaj, v teh prvih izobraževalnih letih smo velik del aktivnosti namenili tudi spoznavanju ekoremediacijskih poligonov, različnih komunalnih rešitev. Sedaj se nekako intenzivno nagibamo v napravo različnih tematskih vrtov, tematskih poti in pa v iskanje alternativnih energetskih virov, ki temeljijo pač na naravnih virih. Doktor Podgoršek, vi ste dekan visoke šole in dajte, ostaniva še malo pri višji šoli in mi povejte to razliko, kako jo vi dojemate. Bil ste dijak te šole, na koncu doktoriral iz kmetijskih znanj. Povejte mi to razliko. V srednji šoli se dijaki naučijo osnove tehnologij posameznih kmetijskih pridelav in postopkov v kmetijski pridelavi.
Na višji šoli in na visoki šoli pa dijaki dobijo dodatna potrebna znanja za uspešno delo na svojih kmetijah oziroma na kmetijskih organizacijah, kjer so zaposleni, in sicer predvsem z vidika organizacije dela na posameznih področjih. Skratka, če se v srednji šoli naučimo pridelati krompir, ga na višji šoli znamo še zorganizirati, tako organizacijsko kot tudi tržno, in na visoki šoli znanje nadgraditi še z varovanjem naravnega okolja in pa s celostnim pregledom razvoja podeželskega prostora. Na višji šoli se znanja o pridelavi zagotovo nadgradijo z vidika samega podjetniškega delovanja na kmetijskem gospodarstvu. Znamo izračunati lastne cene, znamo izračunati marže, znamo izračunati prodajne cene oziroma določiti primerne prodajne cene za našo pridelavo. Pomembno je tudi to, da znamo na višji šoli organizacijsko samo pridelavo. Če se na srednji šoli naučimo pridelati paradižnik od semena, setvenih razdalj in tako naprej, pa na višji šoli zagotovo že razmišljamo in na visoki šoli že razmišljamo o sortimentu. Morda se v kakšnem smislu vračamo nazaj k naši tradiciji, iščemo sorte, ki so okusne, ki so primerne za tudi gostinsko dejavnost, skratka bolj primerne za potrošnika, ki so bolj okusne, skratka takšne, kot so jedli morda naši očetje, naše babice in so bili včasih tudi na naših vrtovih. Po drugi strani na višji in na visoki šoli razmišljamo tudi o samem postopku, o organizaciji dela, kar pomeni, da si znamo določiti potrebno delovno silo za pomoč na posameznem obratu, da si znamo določiti potrebno količino strojev, pripomočkov, fitofarmacevtskih sredstev oziroma vseh sredstev, tehnoloških pripomočkov za samo pridelavo, morda predelavo kasneje in seveda uspešno trženje. Višja in visoka šola lahko doprinese k samemu razvoju znanja za posameznega dijaka in kasneje študenta iz večjih zornih kotov. Začenši od semena. Danes imamo v naši pridelavi velikokrat problem, kako dobiti res pravo seme, ki ni gensko spremenljivo, niti v vsej svoji genetiki, na vsej svoji genetski poti. Poleg tega imamo pogosto problem pri teh semenskih materialih, ki se danes na trgu pretežno tržijo hibridi, ki so spremenjeni, ki so na nek način prilagojeni predvsem hiperkorporacijam, tistim, ki pač delajo paradižnike na desetinah hektarov in ga vozijo po vsem svetu. Če pa mi zagovarjamo kratke lokalne verige, tudi v prodaji teh naših pridelkov, je jasno, da želimo imeti boljši paradižnik, bolj okusen paradižnik, kar pomeni, da je treba na tem semenskem delu tudi te sorte, stare sorte poiskati, jih morda ponovno oživiti, jih morda vključiti v neke nove selekcije novih sort, zato da lahko pridobimo tudi ta semenski material, genetski material za našo lokalno oskrbo, pa morda tudi za naše domače vrtove. Pri pridelavi mleka in pri predelavi mleka se nam obetajo težji časi, kot smo jih vajeni sedaj. Zaradi ukinitev mlečnih kvot se bo verjetno razmerje na trgu mleka zagotovo spremenile. Upam si trditi, da se bodo poslabšale, upam tudi, da se motim, da se ne bo ta scenarij tudi odvil, da se bodo cene mleka obdržale, vendar trenutni obeti kažejo, da temu ne bo tako. Zato je potrebno pri mleku razmišljati tudi o predelavi mleka, o dodajanju vrednosti. Potrebno je razmišljati o novih tehnoloških postopkih, predelavo mleka v kvalitetne mlečne proizvode, ki jih bomo na koncu lahko tudi uspešno prodajali na našem slovenskem tržišču. Iz izkušenj na šoli lahko rečemo, da potrošniki že iščejo domače mlečne proizvode, od jogurtov, skut, sira in tako naprej. In sam osebno tudi trdim, da to je priložnost lahko za naše manjše slovenske kmetije. Seveda je pa potrebno na tem tržnem delu postoriti še marsikaj. Zagotovo je treba povezati predelovalce mleka, na nek način v tem trenutku bi se upotrditi vsaj informacijsko, če že ne bolj logistično, da se bodo med sabo lahko dopolnjevali, jih izobraziti tudi v tehnološkem smislu in tudi seveda v tržnem smislu.
ker le na ta način sem prepričan, da bodo posamezne kmetije lahko tudi pri spremenjeni mlečni politiki uspešnejše na tem slovenskem pridelovalnem prostoru. Če razmišljamo o samih povezavah, o samih možnostih povezav, imamo različne možnosti. Ne? Od samih zadrug, lahko na začetku ustanovimo sami svoje podjetje, morda dopolnilno dejavnost na kmetiji. Če razmišljamo malo bolj v smislu povezovanja, je pa že pametno se vključiti oziroma razmišljati o razvoju novih zadrug za zbiranje pridelkov in potem tudi drugačno prodajo, morda bolj organizirano prodajo na slovenskem tržišču in morda tudi izven slovenskega tržišča. Zakaj je pomembno povezovanje, zakaj je pomembno sodelovanje med posameznimi partnerji? Razlogov za to je več. Po eni strani gre za poslovne, pozitivne vidike tega sodelovanja, ker če večja skupina ljudi zbere potrebe po repromaterialu, so zagotovo lahko močnejši pogajalci pri nakupu tega repromaterijala na eni strani, na drugi strani pa ravno tako večja skupina pridelovalcev, ki se odloči za prodajo podobnih proizvodov, lahko v trgovini zopet izposluje boljše pogajalske, oziroma ima boljše pogajalske pozicije, zaradi česar lahko izposluje tudi boljše prodajne pogoje, bodi si više cene, bodi si boljše plačilne pogoje, morda ugodnejše logistične poti in tako naprej. Zato, ker za trgovino seveda je pomembno, da se pogovarja z neko večjo skupino oziroma z nekom, za katerim stoji večja skupina pridelovalcev in ki tudi je sposobna zbrati tudi neko minimalno količino samih pridelkov. Če pa govorimo o sami prodaji na domu ali morda prodaji na tržnici, tudi v tem primeru ima sodelovanje kar veliko prednost, ker praviloma sami na domači kmetiji smo omejeni s spektrom same ponudbe, nimamo tako raznolike ponudbe, kot jih lahko razvijejo različni pridelovalci na svojih domačih kmetijah in če znamo potem še to združiti s prodajo na domu ali na tržnici, kjer znamo zbrati ponudbo različnih pridelovalcev, smo tudi zaradi tega lahko uspešnejši pri sami prodaji. No in s temi znanji želimo mi tudi opremiti potem naše študente na višji in na visoki šoli, da bodo razumeli pomen povezovanja, da bodo videli priložnosti v povezovanju tudi za obstoj kmetije, predvsem pa jih želimo prepričati, da uspešna sosedova kmetija ni nujno ravno konkurenca za našo kmetijo, ampak da je to lahko odlična priložnost za našo kmetijo, ker če bomo uspešni v neki vasi, potem če bomo v vasi prodajali samo na eni kmetiji, zagotovo ne bomo imeli toliko kupcev ali strank, kot če bo imela vsaka kmetija v isti vasi neko ponudbo in se bodo zato kupci odločili morda hitreje in lažje za obisk te vasi. In ravno v tem razvojnem smislu želimo na visoki šoli v smislu izobraževanja upravljanja na programu upravljanja podeželja uporabiti ta znanja in jih prenesti na naše študente in jim na nek način jih spodbuditi k temu, da bodo razmišljali celostno, ne samo za svojo domačo kmetijo, morda tudi širše, za širše kmečko okolje, v katerem te kmetje bivajo in živijo. No in predstavimo še izbirne vsebine. Kako je s temi? Študentje imajo na višješolskem programu možnost izbrati predmet konjereja in konjeništvo, kjer imajo možnost pridobiti vsa strokovna znanja od čistih osnov, kar pomeni jahač 1, do jahača 2, kar pomeni, da so usposobljeni za samostojno jahanje in ježo po terenih. Imajo možnost pridobiti tekmovalne licence, tako v dresuri, kot preskakovanju ovir in vožnji vprek. Tisti, ki pridejo na našo šolo z predhodnim predznanjem, pa imajo možnost opraviti tudi izpit za inštruktorja jahanja, seveda v okviru konjeniške zveze. Študentje se pri nas učijo vsega, se pravi oskrbe konj, kar pomeni čiščenje konj, skrb za konje z vidika prehranjevanja, z vidika oskrbe v izpustih. Potem skrbijo za konje z vidika lonžeranja, jahanja, skrbijo tudi za mlade konje, z njimi dobijo izkušnje,
pri delu na tleh, v jahanju. Seveda poslušajo v šoli tudi teorijo o oskrbi konj, o sami konjereji. Spoznavajo se z rejo konj v Sloveniji in po svetu. Imajo možnost, da se naučijo tudi delati s konjem, pomagati na tekmovanjih, pomagajo nam tudi pri organizaciji tekmovanj. Spoznajo se tudi z osnovami veterinarske oskrbe konj, kovanjem, lahko bi rekli konji od A do Ž. Za ta izbirni predmet se velikokrat odločijo študentje oziroma ljudje, ki morda doma nimajo sredstev, da bi se s konji ukvarjali, pa imajo potem možnost tukaj pridobiti vse osnove in licence na najcenejši možni način. K nam pridejo pa tudi tisti, ki imajo določene osnove ali konje že doma, pa si želijo s konji ukvarjati še bolj profesionalno in še bolj strokovno in seveda z njimi napredovati. No in kaj bi lahko rekel ob koncu? Predvsem takrat, kadar iščemo znanje, s katerim bomo jutri lahko zaslužili cvenk, lahko vemo, da v tem našem okolju, na tej naši kmetijski šoli najdemo tudi tista znanja, ki so za tak način delovanja potrebna. Predvsem ne samo znati pridelati krompir, ampak ga znati tudi prodati, ne samo predelati mleko v sir, ampak ga prodati, organizirati neko skupnost, ki bo potem na koncu organizirala tudi recimo kakšno podjetje. To pa je že vse tisto, kar velikokrat slišite, v kmetijstvu so za zaposlitev velike, velike možnosti.